Malo je že pisalo o tem vabilu, o čem ne bi govoril. Kot je profesor Svelber povedal, da sem sodelujem pri teh pogajanjih kot slovenski pogajalec že vrsto let. Začel sem leta 1994, se pravi zdaj bo 19 let. Sem še tole zapišem, če dovolite, ker bom vseeno imel tole odprto. In se je med tem zelo dosti dogajalo, nekaj manj zgodilo. Bili so vmes tudi preobrati, na primer takrat, ko so Združene države Amerike izstopile iz Kjotskega protokola, oziroma si je nova administracija takrat pod Bushem mlajšim odločila, da ga ne ratificira in ne vstopi vanj. To je bila taka zelo velika sprememba, precej boleča in tako naprej. Malo si bom pomagal s tem slajdi, so lepi v barvah, ne bomo videli, ampak nekatere stvari so take, da jih bom prebral ali pa da me bo malo spomnilo, kaj sem se namenil povedati. Začnem lahko pa kar s tem, kar mogoče, kar vsi poznate, kaj je vzrok pravzaprav, da podnebnih sprememb prihaja, kaj so vzroki, da se podnebje spreminja. Ker podnebje je za razliko od vremena definirano z daljšimi povprečji, navadno se vzame 30 let, medtem ko vreme pa veste, pa vemo, kaj je pa trenutna zadeva, napovedi so še za dan par dni naprej, še več pa ne. Sezonske napovedi še zmeraj spadajo k vremenu, ne k podnebju, se pa s podnebjem si pri tem tudi pomagajo. Vsi pa tudi vemo, da sezonske napovedi so še, a bojo kdaj dobre ali ne, bolj zanesljive, nekoliko že pomagajo, prav dosti pa ne. Recimo za poletje, za zimo, kaj bo in tako naprej. Kako? Malo glasneje, ja. Potem to, da je na Zemlji taka temperatura, koliko je povprečna, mislim, da je plus 23, obratno na Marsu je pa minus 22, se mi zdi povprečna globalna, je zasluga teh plinov, ki so v zraku, mi rečemo toplogredni, zaradi tega učinka, ki ga imajo kot topla greda, čeprav v resnici topla greda, kot jo poznamo v vrtnarstvu, ima manjši prispevek iz tega, ne, zaradi radiacije, večji pa zaradi tega, ker je zaprta, ampak vse imenuje se potem. In če ne bi bilo teh plinov v ozračju Zemlje, bi bila povprečna temperatura, mislim, da za okoli 30 ali 33 stopinj nižja, kot je, in ne bi bilo tega življenja, kakor ga imamo. Zdaj pa v zadnjih desetletjih pa opažamo, in to z meritvami podprto, da se ta povprečna globalna temperatura postopoma dviga. Dvig ni enakomeren. En pojem, ki je tudi na tem področju, je klimatska variabilnost oziroma sprejemljivost. Eno je ta, ki se pač recimo niha gor dol, malo gor, se recimo pleta, včasih je več let višje, pa potem spet nižje po povprečni temperaturi, medtem ko v teh zadnjih desetletjih je pa trend opazen, da se temperatura pač dviga. In to je tisto, kar je tema zdaj, velika tema, že vrsto let, in kar je tudi marsikoga skrbi, kaj bo to povzročilo za nas, za ljudi in potem tudi za ostale ekosisteme. Vzrok je to, seveda, da so ti toplogredni plini v ozračju, da jih je več, da se njihova koncentracija povečuje in zaradi tega se pač ta učinek povečuje. Koncentracije so že precej narasle od predindustrijske dobe, ki se šteje v zadnjih recimo 150 let, da takrat se je začelo to, ko so začeli z čedalje večjim kurjenjem premoga, najprej potem nafte, da je tudi plin, se pravi fosilnih goriv, ki ta plin sproščajo v ozračje, predvsem CO2, pa so še drugi plini tukaj, ampak CO2 ima največji doprinos, ker ga je največ zaradi tega. In trend, se pravi, je tak, da ne gre, je nepravilno, ni umestno vprašanje, ki ga marsikdo postavil,
a verjameš klimatske spremembe, jaz pa ne verjamem to, ali pa dviganje temperature, naraščanje, ker to je dejstvo. Koncentracije teh plinov naraščajo, to je dejstvo. Recimo, najbolj poznane so meritve koncentracije ogljikovega dioksida na Mauna Loa na Havajih. In tam že kar to merijo, zdaj pogledal nekaj desetletij, je trend zelo lep, izrazit, malo se pospešuje, oscilira zaradi tega, ker je to pač na severni polobli in zaradi letnih časov, ko enkrat rastlinje se bohoti, pa vsrkava CO2 iz zračja, drugič odmera, pa ga sprošča, so te oscilacije, ampak kot je na sinusoida, zelo lepo narašča zadeva gor. Če dovolite sam trenutek, da tole naredim, da bom imel pred sabo nekaj teh slik in podatkov, mi bo lažje potem govoriti, ja. Zdaj pa zelo malo, ja. Kakšno sliko bom lahko tudi pokazal, s tem, da bom šel malo okrog z ekranom, ampak nažalost, kot rečeno, take prezentacije ne bo možno narediti. Ja. Torej, hvala, naprej stopil. To sliko verjetno večinoma poznate, nažalost je ekran nekaj solski, ampak gre za to, za v bistvu grafično predstavitev energijske bilance. Sonce seva na Zemljo, do vrha atmosfere pride toliko in toliko energije na kvadratni meter, pa povprečje do pol na Zemljo toliko in toliko, mislim, koliko je to, 342 vata na kvadratni meter, potem pa nekaj absorbirajo oblaki, nekaj ti toplogredni plini, nekaj se absorbira v tleh, Zemlja potem pri drugih valovnih dolžinah toplotno seva infrardeče in to vrača v vesolje. Zaradi toplogrednih plinov del tega ostane na Zemlji in temperatura je višja, kot bi bila sicer. In kot rečeno, zaradi povečevanja koncentracije teh plinov se ta temperatura postopoma gre gor. Torej pa sistem tako zapleten, imamo poleg tega, da je cela stvar zelo velika, relativno za nas, za Zemljo, je poleg ozračja imamo še oceane, ki ogromno toplote absorbirajo, potem tudi sproščajo. CO2 oblik teh plinov tudi ogromno lahko absorbirajo, pri tem, ko se segrevajo, seveda jih več sproščajo kot sicer, tako da tudi to je nekakšna povratna zanka. Potem je odvisno to, kam bo šla ta svetloba, koliko jo bo šlo kam, kako se bo odbijala tudi od tega, kakšna je površina Zemlje, kakšen je albedo. Recimo, slišali smo brali, da se površina na Antarktiki zmanjšuje včasih narašča, nekaj je sezonsko, nekaj je tudi trend, pa na Grenlandiji in to vpliva tudi na to. Če je sneg bel, se več odbije, če je, da je manj, se manj, če se gor vsedejo ti razna nesnaga, kot so izpuhi iz tovornih ladij, ki je zadnje čase, da je to, da že kar vpliva na ta let na Arktiki in na Grenlandiji, potem je seveda tudi ta sneg ali led absorbira več toplote, kot je sicer, in je še več ostaja v krilu Zemlje. Mogoče eno stvar, če še razčistimo, največ prispeva k toplogrednemu učinku v zemeljskem ozračju vodna para. Mislim, da okoli 70%. Ampak, ker človek nima neposrednega vpliva na njo, s svojimi dejavnostmi posrednega ima, neposrednega tega ne obravnavamo v okviru konvencije o podnebnih spremembah, ampak druge pline pa kaj še. Recimo,
Žal, tukaj je ena slika, ki kaže doprinose posameznih, teh še tako malo po vrsti, doprinose posameznih toplogrednih plinov in drugih snovi, ki imajo nekatere tudi nasprotni učinek. Recimo, kot smo rekel, od teh antropogeni CO2 ima največjega, metan je drugih povrst, potem je didušikov oksid, potem so pa F-plini, sintetični plini, ti pa imajo manj, nekaj je manj. Reference je ogljikov dioksid. Ena topa ogljikov dioksida ima tak učinek, ali toplogredni potencial, druga potem izmerijo na način, koliko ima glede na CO2. In recimo metan, mislim, da ima okrog 240, če smo ali 140, če ne pozavo čas, se zdaj predvsem na pametne številke, primeri s CO2-jem. Didušikov oksid ima okrog 300, ti F-plini sintetični imajo pa od 100 ali nekaj 100 pa do več tisoč, največ, mislim, da ima SF6, žveplov heksafluorid, ki ima okoli 25.000. Se pravi, ena tona tistega žveplovega heksafluorida ima tak toplogredni učinek kot 26.000 ton ogljikovega dioksida. Tako da zaenkrat, kot rečeno, še razmeroma malo prispevajo. Če bi šlo naprej, kot narašča njihova poraba ali je narašča vse nekterih, potem bi se ta delež znatno povečal. Nekateri od teh plinov so pa prepovedani po Montrealskem protokolu, ker uničujejo ozonsko plast. CFC. Potem so bili zamenjeni z nekaterimi drugimi, ki ne uničujejo ozonske plasti, imajo pa zelo velik toplogredni učinek, tako da zdaj poskušamo delati bolj z roko v roki pri takih stvareh, da ne bi na eni strani pomagali, na drugi pa že škodo naredili. Potem imamo te klimatske modele, ki najprej so bili zelo enostavni, pa grobi, potem če dalje bolj fini, pa sklopljeni, oceansko, atmosferski in tako dalje, če dalje več upoštevajo, relief, če dalje bolj so tudi zmogljivejši računalniki, da lahko gostejšo mrežo obdelujejo in več podatkov. In ti potem računajo, pač modeli kakršni pač so, se med sabo razlikujejo, zato so tudi rezultati različni, računajo, kakšna naj bi bila temperatura v prihodnje, kako naj bi se spreminjala. In to odvisno od pričakovanj, kakšne bojo emisije toplogrednih plinov. To so pa drugi modeli, seveda, ki upoštevajo rast prebivalstva, kakšen bo energijski miks, koliko premoga, koliko nafte, koliko biomase, koliko sončne vetre in tako dalje, kako se bo družba razvijala, a bojo bolj take individualna naselja z lastno proizvodno energije in tako dalje. Kakšen bo promet je zelo težka zadeva. In potem so tukaj primeri teh projekcij emisij. Večinoma se narašča, potem pa, če bojo ukrepi, zelo hudi ukrepi sprejeti, če se bo družba spremenila na srednji način, se bojo tudi emisije zmanjšale. In potem bo temperatura naraščala v odvisnosti od emisij. Zaenkrat bo še naraščalo, še kaže tako, ampak to je različno in vprašanje, ki se bo stabilizirala, ki se bo ustavila. Tukaj imam tale graf, koncentracije ogljikovega dioksida na Mauna Loa na Havajih. Začeli so leta 1956 nekaj takega, potem pa takrat naprej gre. Takrat je bilo okoli 280, pred industrijsko koncentracijo je bilo okoli 280. Tukaj leta 2010-2008 je bilo okoli 385, no zdaj so pa mogoče še slišati po radiju, tudi so poročali, še že 40 doseglo način. Jaz sem na Zvačko še, to je včasih so nevladniki delili 350, pred par leti ne smemo dopustiti, da bi šel še 350, zdaj smo na 400 in tako naprej. Tole izgleda, zelo lepa vlaka, nedvoumna je ta krivulja, da koncentracija narašča in človek, ki vse ima občutka, se mi zdi, da naravno osvoje za fiziko še bolj ve, da če je tak klinični koncentracija narašča, bo pač učinek. Kaj se tu nanaša na koncentracijo plinov? Koncentracija CO2 v ozračju, to je 400, recimo smo imeli, zdaj je ppm delcev na milijon v zraku, po volumnu.
Za recimo tiste F-pline, ki sem jih tudi omenjal, so koncentracije bistveno manjše, so pa PPB bile na milijardo, recimo, ker so še toliko nižje koncentracije, ampak kot se rečeno, učink pa vsem je že. Potem tukaj je slika povprečne globalne temperature po letih, potem pa zglajena po desetletjih, od leta 1850 približno pa okoli 2010. Takole zgleda, vmes so le oscilacije, potem od leta 1910 do 40 približno je kar naraščala povprečna globalna temperatura, potem je bila ena oscilacija navzdol, po letu 80 je šlo pa spet navzdol. Črto rdeče, spodaj pa modro je glede na povprečje 1961, 1990, prav 30-letno povprečje. Zadnja leta, vidite, je takole bolj ravna tale črta, še zmeraj visoko na tem povprečju, ampak bolj zravnana. Maksimum je bil leta 97, potem pa naslednji pa mislite 2010 ravno. In zdaj je to zelo močan argument tistih, ki so proti temu, da bi kaj proti klimatskim spremembam delali in sploh zanikajo, je močan argument to, da bodo uporabljajo, da se je temperatura ustavila in da ne narašča več. S čim korespondira ta dvig od 1910 do 1940, ki je pravzaprav tako star kot zdaj, pa poraba fosilnih goriv pa pravzaprav takrat razmeroma. Torej, da bi čisto jasno bilo, zakaj to ni, so pa koncentracije so naraščene že od prej. Zdaj, ste rekli, zdaj so že dosti že, kot so bili takrat, ampak že takrat so naraščale, potem zakaj je šlo navzdol, ne vem, kaj so tudi jasno naravni vzroki. To je mislim, da če pa omenil, jasno, naravni in antropogeni človeški in med naravnimi so ti cikli, ki krožijo okoli Zemlje, nekaj positite, tisočletno, pa vulkani. Vsak izbruh večjih vulkanov lahko za nekaj let zastavijo segrevanje. Tole, ne vem, ni odgovora. Splošna tendencija je tole, recimo, tale variabilnost med leti je zelo izrazita, ves čas ne, potem je pa še očitno na večji skali, ampak ta trend je pa dokaj izrazit s tem, da kot je bilo tukaj, je tudi zdaj lahko, da je nekaj takega bomo šlo naprej, ker zdaj tudi so razlage, ki potežejo zakaj, da se je v zadnjih okoli 15 letih bolj zaustavljalo ta naraščanje temperature. Sprav, imamo še rekord leta 2010, pa prej so bile tudi takole šlo gor, potem se malo zaustavilo, da so torej razlage, da verjetno so krivi oceani, ki so do globine 700 metrov absorbirali dosti več v tem obdobju ogljikovega dioksida, to so tudi pomerili in v tej cirkulaciji oceanskih, globoko pa plitvo pa tak, so zelo velike razlike tudi stalnosti in temperaturi, je računajo, predvidevajo, da se bo potem, da bojo čez čas, zdaj čez leto 2-5 let, da bojo oddale velike količine toplote in bo temperatura šla gor. Take so zdaj domneve. Ne vem, nisem videl kakšnih modelskih rezultatov, ampak nekaj člankov na to temo, tako da je pričakovanje, da bo šlo na ta način. Potem imam še eno sliko o temperaturah, ta je pa po desetletja povprečja. Tukaj se zelo lepo vidi, da gre za desetletja povprečja, gre lepo gor, spet od takrat, kako smo rekli, 1940 ne, da je 410, da se dviga, tukaj pa ni ta zastoj, recimo, v zadnjih desetletjih, ampak je celotno povprečje desetletja je razmeroma, je najvišje do tega. Če bi okolje bolj hodil, predolgo traja, ne? To se mi čuje. Za koliko stopnik pa gre tukaj? Ne vidim. To je 0, pa je 0,2, 0,4, 0,6, 0,5 in 0,5 je približno. Razlika med
povprečjem recimo tudi pri nas v Sloveniji, ko smo začeli meriti pred 150 leti, pa do zdaj je pa okrog 1 stopinje globalno povprečje. In v Sloveniji je okoli 1,1, 1,2 povprečne, se pa od kraja do kraja nekoliko razlikuje in tudi po regijah svetovnih ni posod enako. V koliko času Slovenija 1,2? Okoli 150 leti, recimo, če gledamo od začetka, smo začeli meriti, prve meritve mislim, da so bile leta 1851. Pa do zdaj. Takrat je bilo, od začetka je bilo zelo, pač se ni dosti spremenilo, potem je pa počas začelo naraščati in je slika približno taka. Potem imamo pa sliko, recimo prikaz grafičen spet, kako se bo temperatura, zdaj sem pokazal en tak graf, skrivljiv tukaj pa je, kako se bo temperatura dvignila pri pričakovanjih v odvisnosti od koncentracij ogljikovega dioksida. Oziroma, dve merica, ker samo ogljikov dioksid, ki ne več prinese okoli 2/3, ali pa vsi plini izraženo v ekvivalentu CO2. Preračunano po tih faktorjih, kot da bi bil samo CO2, pa bila koncentracija zadnja čaka. In recimo, če imamo 400 ppm, to kar smo zdaj dosegli, smo približno na plus 2 stopinjah, plus minus 1 stopinja negotovosti. Pri 450 se že pomaknemo okoli 2,5, pa sega do 3,5, spet tista sigma plus minus, potem in tako dalje. Da če gremo na 750 delcev na milijon ppm, je povprečje sredina nekje okoli 4 stopinje zvišanja, pa gre od 2 pa do 6. Tako da je, kar je, vsako se zdi, vse je fizik, matematika ali pa tudi drug, da je treba vsake take stvari določeno negotovosti računati, predvsem pri vremenu še 100, ker je tako ogromno število podatkov in nelinearnosti in tako naprej, ampak na srednje vrednosti pa tudi zelo jasno grejo navzgor. Tukaj imam pa eno sliko, ki je Nikola Stern izdelal, Nikola Stern, veš, potem so to odlog, in sicer je napisal na levi študije in objavil ekonomika podnebnih sprememb. Je pa označeno, pač pripisano različne vplive temperature, kakšne bodo posledice. In to na hrano, na vodo, na ekosisteme, na ekstremne vremenske pojave, energetiko in tako dalje. Za vsako stvar pač pri večjem vplivu temperature te posledice bolj neugodne. Za nekatere zadeve, recimo prijerava poljščin po depot, naprimer v Kanadi, Sibirije bo nekaj začetku pri majhnem dvigu celo pozitivno vplivalo. Potem pri večjih pa tudi negativno, recimo pač grafično, ko je zapisko, da sta od zelenega še ni nevarno, da potem tudi naprej. In pri vodi, naprimer, je zelo taka stvar, ker je bilo milijoni pri večjem dvigu 100 milijonov ljudi ostali, recimo, prikrajšani z vodo, težak dostop. In vse to ima posledice, recimo tudi za tiste države, bo imelo po vsej verjetnosti, ki ne bojo imeli takih učinkov, ker bojo ti begunci zaradi tega. Zdaj bomo marsikje, zaradi vode pa zaradi hrane, in če bo več takih problemov, bo še več in bojo še sledati tja, ker teh problemov ne bo. Ker smo imeli raznih teh pogajanjih na konferencah, recimo, enega smo imeli v Rusiji, tudi Putin prišel, pa je rekel, za nas bo še dober, ne bomo rabili toliko teh kožuhov, da bo pa grevanje pa tako naprej. Se heca, ne se moramo kaj narediti, ampak je pa seveda ta problem beguncev, ki se začne pa milijoni valiti, še več kot zdaj, že zdaj iz Afrike recimo prihaja gor pa naprej, potem pa če bo še hujše, bo pa še več. Posebej so ogroženi še nizko ležeča obalna področja, je Bangladeš, Delta, Nil, pa še nekaj takih, kjer so koncentracije ljudi velike, če bo šla gladina vode, morja navzgor, kar je predvidno zaradi segrevanja, pa zaradi taljenja ledu na Antarktiki in na Grenlandiji, potem bo to milijoni ljudi, ki bo poplavilo, recimo se bo nekaj premakniti,
Potem pa malo otoške državce, kjer pa niso milijone ljudi, jih je manj, ampak so pa to nizko nad gladino morja, da jim bo zalilo in tisti so pa precej skrbeli. Mogoče, kakšen je sistemsko prijemanje s podnebnimi spremembami. Eno je konvencija o podnebnih spremembah, vladno okvirna konvencija Združenih narodov o podnebnih spremembah, potem je njej podrejen Kjotski protokol, ki je tisti je tako formalno, tisti je okvirna konvencija, ne nalaga obveznosti državam, protokol pa konkretne obveznosti, ampak samo razvitim državam. Zato imamo aneks, konvencija aneks 1, pa države, ki niso aneksu 1, v aneksu 1 so razvite, so pa druge in razvite imajo v Kjotskem protokolu obveznosti. Kot rečeno, Amerika ni vstopila, zdaj pred koncem prvega ciljnega obdobja, ki se je s koncem lanskega leta končalo, je Kanada izstopila, ker je bila visoko že nad svojo obveznostjo. V drugo ciljno obdobje niste šli poleg Kanade še Rusija pa Japonska. Japonska, pač mislim, da je to področilo tisti potres pa tsunami, ki je imela, potem pa še pa Nova Zelandija. Avstralija pa, ki je dolgo časa grdi raček, bi rekel, da je skupaj z Ameriko pač bila izven protokola, je pred 5 leti vstopila in takrat smo plosko za to in pa Nova Zelandija, kot rečeno, je zdaj ni šlo drugo ciljno obdobje, ki se je začelo s 1. januarjem, Avstralija pa je, če ne bo spremembe vlade na nasprotno, zdaj potem ima zelo ambiciozne načrte v zvezi z zmanjševanjem emisij. Da ne pozabim samo to, da ne bom kaj dosti tem govoril, poleg zmanjševanja emisij je pomenilo tudi, da temu rečemo posebno blaženje iz angleškega mitigacija, je zelo pomenilo tudi prilagajanje ali adaptacija. Ponekod se že čutijo negativni vplivi podnebnih sprememb, ponekod se še bojo in oboje pravno je važno prilagajati se na tisti, da pač bomo v karkoli naši dejavnosti, naši sistemi manj občutljivi na to in pa zmanjšati emisije, da bomo preprečili, kar se da preprečiti. Druga stvar, ki bi omenil, v zvezi s tem je IPCC, medvladni forum za podnebne spremembe, ki je znanstveno telo za to konvencijo. Pripravlja znanstvene dokumente, zdaj je na vrsti 5. poročilo IPCC. Letos bo izšel prvi del fizikalne osnove, drugo leto pa 2, učinki in prilagajanje na podnebne spremembe in mitigacija, jak sem rekel, to je pa se različni načini za zmanjšanje emisij, da bi preprečili nadaljevanje tega trenda. Jaz sem v obeh, v začetku jaz s tem ukvarjal, sem bil imenovan za koordinatorja za konvencijo in za IPCC, to sem še nekaj razmeri, to ne bom več, nisem čisto najmlajši več v tem toku, ampak ta hip se še tako, da poznam dokaj dobro oboje. Lučko, kaj se je bilo to? Da bi šel zadnje, to sem prepeljal takrat tudi tisti v IPCC in je bila zelo dejavna tam, priljubljena, tako naprej, doma se je pol dobro uveljavila. Po konvenciji in Kjotskem protokolu, zdaj, kot sem rekel, je začelo drugo ciljno obdobje Kjotskega protokola s 1. januarjem letos in trajalo bo do konca leta 2020, 8 let. Potem pa naj bi pa imeli nov sporazum o tem. In sicer nov globalni sporazum, po katerem naj bi imeli obveznosti pa vse države. Zdaj imajo samo razvite, sem rekel, potem pa vse, ampak diferencirano. Tam v konvenciji je eno pravilo, osnovno pravilo, načelo in sicer skupne a različne odgovornosti držav. Odgovornosti je vseh, ampak različna odgovornost in različne zmožnosti, ker so različno prispevali k temu problemu, razvite, jasno industrializirane, so že dolgo časa imitirale te pline, potem, ko jih revne še niso pa skoraj nič. Zdaj se še velike razlike, pri čemer pa nekatere države v razvoju zelo hitro napredujejo, tudi na tem področju. Kitajska je že presegla Združene države po celotnih emisijah, Indija še ne, ampak se tudi povečujejo nekatere druge države tudi, tako da ambicija je pa, da bi v novem protokolu, ki bi ga ne sprejeli leta 2015, začel pa bi veljati leta 2020, da bi vse države bile vključene in na ta način tudi lahko dosegle cilj
ki ga imamo. Cilj pa je, sprejeli so ga voditelji na zasedanju pred 4 leti v Kegahavnu, tam so bili največji svetovni vrh zdaj, predsedniki Amerike, Kitajske, Indije, Južne Afrike, Brazilije, skratka vseh ta večjih in mnogih manjših 620 svetovnih voditeljev, tako da je bila ogromna stvar in tam so sprejeli tudi cilj, da moramo emisije tako omejiti, da dvig temperature ne bo večji oziroma manjši od 2 stopinj glede na predindustrijsko raven. Zdaj, če dalje težje bo to, ker se emisije še naraščajo, zdaj pravijo okno priložnosti, window opportunity je še odprto, se še da, če bo šle emisije še nekaj let tako navzgor, potem enostavno ne bo več možno jih toliko zmanjšati, da bi omejili na 2 stopinji, ker se bo stvar šla naprej in bo ta ravnotežna temperatura pač višji, bomo videli, ko bomo uspešni pri tem. Zdaj, pogajanja več čas intenzivno potekajo in pred pretekli teden smo imeli zasedanje te skupine, ki pripravlja ta protokol. Zaenkrat je bilo še zelo prijazno vzdušje, izmenjava mnenja, ne pa še prava pogajanja, ki so pridejo pol, se začne tekst delati na nizo, tisti predlogi, ki se usklajujete, pa kot vsaka taka pogajanja je pol pa težko. Tole je slika, kakšne kako emisije grejo v Sloveniji. In to spodje energetika, se eno vlaga industrijski procesi, goriva, kmetijstvo, odpadki, drugo prometno vrh, ki je velik. Oscilira nekoliko gor, naših sodišč na leti 1986, ker se takrat najvišje za nekaj časa, potem smo prišli spet na tisti nivo, in tam okolči, kar se zdaj igrajo. Tako da obveznost po Kyotskem protokolu zgleda, da bomo približno dosegli, ker nam tudi pomagajo ponori, gozovi kot ponor ogljikovega dioksida, ki je pri nas zaraščanje, za povečanje lesne biomase, je ta ponor zelo velik in nam bo pri tem, pri izpolnitvi obveznosti pomagal, ne da bi dejansko emisije iz prometa, industrije in tako dalje kaj bistveno znižali. Lepo pa bojo nižje, kot so bile v izhodiščnem letu. To je pa ena slika, kjer spet naše emisije, ko so potekale, potem pa kako ne bi šle dol do leta 2050. To smo pripravili še v okviru službe vlade za podnebne spremembe, ki je bila v Pahorjevo vlado, smo imeli. In tisti je bila za nas zelo za delo, je bila zelo fajna rešitev, ker smo imeli 10 ljudi približno je bilo na temu namenjeno, 100 nalogo na tem področju bilo je recimo zbrano v eni službi in se je dalo zelo delati sploh pripravljati tako strategijo, ki pa ni bila sprejeta, bilo je v planu, ki bo šla še v pretekli medijančno vlado, da bo šla v parlament, pa ne vem, so bili drugi problemi, da bi do tega prišlo. Pripravljeno pa je, kako ne bi šle emisije, da se to kakšni ukrepi ne bi bili, kakšne usmeriti družbe, da bi do tega prišli. In cilj je pa bil, tako kot cilj celotne EU, da bi do leta 2050 prišli do povprečja 2 toni emisij na prebivalca. Zdaj pa Slovenija okoli 10 ton, ker celotne emisije Slovenije so 20 milijonov ton na leto, na prebivalce pa približno 10 ton. Evropsko je pa, EU je pa nekoliko nižji. Seveda so pa nekatere države, Katar mislim, da je najvišji, ki ima okoli 60 ton, te naftne nektere zelo visoke, neče so vse tako naprej. Amerika ima, mislim, okrog 20, pa Kanada. Kitajska je že skoraj na ravni EU, ima okrog 7, tako da potem so pa tiste revne državce, ki imajo pa zelo nizke tono, tudi manj pod tono in tako dalje. Indija je recimo, ima zdaj, mislim, da je nekje okoli 3 tone. Oni so rekli, ko smo tudi v pogajanjih rekli, da bi morali tudi sprejeti obveznost zmanjšanja emisij, vse morajo sprejeti, so rekli, mi se lahko zavežemo, da naše poprečne emisije ne bodo presegle poprečnih emisij na prebivalca razvitega sveta. To je še precej prostora pol.
do kam bomo prišli. Zanimivo, recimo ena zanimiva stvar, da so pred kratkim bil na sestanku, na srečanju Združene države Kitajska, da so sprejeli sporazum o sodelovanju na tem področju. Tudi zmanjševanje emisij in druge stvari pri podnebnih spremembah. Ker včasih imamo tisti, da Amerika se s tem nič ne ukvarja, ampak se zelo dosti takele obveznosti, sprejem obveznosti je pa zelo blokiran s tem, ker njihov kongres enostavno ni varianti, da bi te stvari poželjal. Vlada lahko dosti naredi, kakor lahko same države zvezne, Kalifornija, recimo zelo dela tudi nekatere druge, znotraj Združenih držav imajo neke zveze, posameznih držav, ki trgujejo med sabo s temi emisijami in tako dalje. Tako da se predvsej dogaja pri mednarodnih sporazumih imajo pa probleme. To je samo ena slika za predstavo razporeditev emisij. Recimo tukaj so energetske, industrija, energetika, promet, ki so največji, potem manjši del, približno tretjina, je pa neenergetskih odpadkih, kmetijstvo je dosti, raba zemljišč, sprememba rabe zemljišč, to so pa na drugi strani. Prej omenil sem že večkrat tole konvencijo in eno vodilo, ki je napisano kot cilj, končni cilj konvencije, je pa naslednji. Končni cilj te konvencije in vse z njo povezanih pravnih instrumentov, ki jih lahko sprejme konferenca pogodbenic, je v skladu z njenimi določili doseči ustalitev koncentracije toplogrednih plinov v ozračju na takšni ravni, ki bo preprečila nevarno antropogeno poseganje v podnebni sistem. Ta raven naj bi bila dosežena v takšnem časovnem obdobju, ki ekosistemom dovoljuje naravno prilagoditev spremembi podnebja, ki zagotavlja, da ne bo ogroženo pridobivanje hrane in ki omogoča trajnostni gospodarski razvoj. Sprav, načelo. In problem pa je, recimo, ki bo preprečila ustalitev koncentracije, ki bo preprečila nevarno antropogeno poseganje v podnebni sistem. To, kaj je nevarno. To smo imeli že razprave o tem, delavnice o tem, ker ni isto nevarno za Burkino Faso, pa za Združene države ali pa za Rusijo, katera koncentracija je tista, ki je treba ustaliti. To je še odprto, kar je pa bil velik napredek, da so voditelji sprejeli 2 stopinji in naš cilj, ne smemo čez tega iti. Bomo pa videli, bomo uspešni pri tem. Glavni igralci na pogajanjih v celotnem tem sistemu so neke države, kot naštejem, ZDA, Kitajska, Indija, Rusija, Saudska Arabija, Filipini, Mehika, Južna Koreja, Južna Afrika, Brazilija, Evropska unija seveda, in so zelo pozicionirane, jasno, kje so katera, glede na to, kakšne so njihove domače razmere seveda. Recimo, zanimiv pri tem, v Kyoto, ko smo se pogajali o tem Pariškem sporazumu, že pred njim je več držav predlagalo, po kakšni formuli bi določili obveznosti držav za zmanjšanje emisij. In Nemčija, mislim, da je pri tem izjema, potem se je pa Japonska, še zahodna država, potem tudi nekaj vzhodnih držav, se je pa čisto jasno, da so bile pisane za njih, njim na polju. Taka formula, ki bo upoštevala to pa to, delno za njih. Mislim, to je tako simpatično videti. Pol na koncu je pa bila politična odločitev posle, kakšne številke se pripiše k tem državam. Zanimivo je bilo na koncu, ki je prišel Al Gore, takrat podpredsednik, in dolg časa je bilo negotovo, kaj bo Amerika naredila, takrat je prišel, sprejmemo zmanjšanje za 7% ovacije, lahko pa tak, počel nekaj mesecev je pa nafte bilo narediti. To je 97. Potem po leta 2001 je pa prišlo malo hladni tuš. Potem je pa zanimiv še, so skupine držav, povezovanje držav, ki se tudi čas malo spremenili, ampak so basic, znate, Kitajska, recimo Brazilija, Južna Afrika, Indija, Kitajska, ogromno ljudi to zajema, predstavlja seveda. In one spadajo med države v razvoju in zastopajo bolj manj trgovino na tisti strani. Potem so države Alba, okrog Venezuele, Nicaragua in tako dalje, so zelo
agresivni bili proti razvitim državam, ostre, potem so države ILAC, Alliance Latinske Amerike in Karibi, nekaj držav, tam je Kolumbija, Kostarika, Čile in še nekaj, so pa delujejo zelo razumno, trezno, realno, nenapadalno, tako da upam, da bojo imele čim večji vpliv, ker realnost je tudi upoštevajo realnost stanje, potem kasneje sem mislil, omenjati pa bom zdaj, recimo, ta delitev na aneks 1 pa na aneks 1 razvite države v razvoju, ki je v konvenciji zapisana, po protokolu še figurira, zdaj se razviti predvsem borijo proti tej delitvi, da je ne bi več imeli, ker so se razmere v letu 1992, ko je bila konvencija sprejeta, že precej spremenile. Večkrat dajo ta primer, da je okoli 40 držav v razvoju bogatejših dohodkov na prebivalca kot prva unija, recimo, ki je država v EU in razvita država, pa še drugi primeri. Tako da dosti držav v razvoju je to sprejelo že kot dejstvo, nekatere pa ne smejo konvencije spreminjati, ta delitev mora stati pravno firewall, požarni zid vmes, ampak potem, kar je bilo na začetku, bilo prvič omenjeno, take bučne reakcije, pa zdaj recimo se stvari premikajo in verjetno se ne bo mogli strajati skozi na tem, ker je stanje že tako drugačno, razmerje med državami, kot je bilo pred 30 leti, 200 leti, da pač treba sledati. Rečeno pa, to so pogajalska stališča in se držijo, svojih strajo na njih, da bi čim več držijo za svoje v tem smislu lažje breme za zame, pač teže pa na druge tega, to je kar naprej prisotno. Potem so države Umbrella Group, Marela, to so pa Združene države Kanada, Japonska, Nova Zelandija, Avstralija, Norveška, Islandija, Ukrajina, Rusija, Belorusija, to je tako, ki niso v EU, ki so pa to države aneksa 1. In ni zelo homogena skupina, pa večkrat nastopajo pod enim naslovom. Potem so države AOSIS, Alliance, Zveza manjših otoških držav, to so te, ki imamo nizke, ki imajo res interes, da bi naredili, oni spodbujajo, prosijo, dajte, mi smo potopili, nas ne bo več. Potem je EIG, Environmental Integrity Group, ki je za okoljsko integriteto, to so pa Švica, Mehika, pa Južna Koreja so na začetku, potem so pa zraven še Monako, Liechtenstein, in to je malo čudna družba, ker Švica je med razvitmi, Južna Koreja pa Mehika in vse, čeprav sta zelo nekje vmes, tako selektivni, v glavnem delate dosti in tudi imate cilje, pogosto emisije manjšali, za razliko od nekaj držav, ki se razkrajno držijo tam na tisti strani, da ne smejo nobenih obveznosti imeti. Potem pa, kot zanimivost, včasih smo imeli skupino CG11, CG11, to so bila Central Group, centralna skupina, smo pa države kandidatke za EU, takrat, ker smo mi v EU izstopili plus Hrvaška, da še državno, to je CG11. In smo bili takrat kar upoštevana skupina, bili smo aktivni in to bilo tudi tisti, kar je zanimivo. Je pa seveda, odkar smo v EU, ni več. Mogoče njih par menikov, kot zanimivost, kaj je bilo do zdaj. Do zdaj je bilo 18 teh COP-ov, Conference of the Parties, zasedne konference pogodbenic. Konferenca pogodbenic, to je telo, se pač predstavniki vse države, te, ki so v konvenciji, in zasedne konference pogodbenic je pa vsako leto, proti koncu leta, ponovati razen prvega, in zadnje recimo je bilo zdaj v Dohi, v Katarju, prejšnje je bilo Durbanu, v Južni Afriki, prej Cancunu, prvo je bilo po Berlinu. Pa par menikov bi omenil, pa nekaj zanimivosti od tam. V Berlinu aprila leta 1995, COP1, tam je bil sprejet berlinski mandat. In ta mandat je bil ta, da se do COP3, prav 2 leti pa pol takrat, pride do protokola ali drugega pravnega instrumenta, ki bo definiral obveznosti. To je polkovski protokol. To je bil ta protokol sprejet. In bilo je zanimivo, ker potem tudi da je kasneje
da se je ne končalo kasneje, kot je bilo predvideno, in takrat se je dosti že odšlo domov. In ko smo bili na letališču, ki je to posel, ki se mi zdi, je imel samo en mobitel takrat, Švicar. Tega še ni bilo takrat 97. In je pol je pa sporočil, sem nismo pisali, kakšne procente bi katera država dobila. In takrat je Uganda razmodila, ki je minister, -8. To se zdi, Poljska in Mađarska sta bili še tam, sta namenili 6. Ni bilo treba, ker so imeli 7 zelo padne, ampak sta malo drugačni in Uganda je pa desne, zakaj če bili tam, bi še bili, da ni 6. Skratka, tako zanimivo. V Montrealu leta 2005 je bil prvi zasedeno prvi COP, ki je bil še COP za protokol, ki je malo prej postal veljaven. Dolgo je pa trajalo, da je vstopil veljavo zaradi tega, ker Amerika je izstopila in po določilih, ki so noter vsebovana, da postane veljaven, pa brez Amerike in misije ne bi šlo. Razvitih držav. In potem je predvsem EU v večletnem prizadevanju uspela prepričati Rusijo, da je protokol ratificirala in je postal veljaven leta 2005. Potem Cape Town, tega smo omenili leta 2009, takrat je bilo zelo visoka pričakovanja, nevladnikov bilo je prišlo okoli 30,000 ljudi, to je bilo taka gneča. Pa, kot rečeno, več kot 120 svetovnih voditeljev. Ampak na koncu stvar ni bila peljana tako, kot je bilo treba. En dokument je angleški Guardian prinesel ven, ki so ga naskirjevali pripravljali, recimo, da bi ga pripravljali, prednji ga raztrgajo, ki je sprašal ven, da se dela netransparentno in so države v razvoju nekatere planile, predvsem tista Alba, sem omenil, Nicaragua, Venezuela, upili tam to in nastavno, se je stvar podarila. Potem pa še predsednik vlade Danske je umaknil ministrico njihovo za okolje, ki je prej vodila, pa sam vodil, in se pa katastrofa pa napad. Potem je pa stvar napadla. Sklepi so bili sprijeti, so bili kar pomembni, so nam te 2 stopini, pa sklep, da se do leta 2020 poveča pomoč državnemu razvoju za spokrivanje s podnebnimi spremembami na $100 milijard letno. To je bil ogromen dosežek, moramo do tega še priti, ampak se dela na tem. Potem takrat je bil hitro financiranje, Fast Start Finance za 3 leta, 2010, 2011, 2012, je bilo pa $30 milijard za 3 leta, predvsem narejenega s tem. Skratka, je bilo marsikaj, ampak kot celota se je štel kot neuspeh, ni bil sprejet ta globalen sporazum in tako naprej. No, potem, kot rečeno, zdaj nazadnje smo bili duhi. Za leto 2015, bo pa v Parizu se Francija že v ambicijo, oni včas se radi tako, so že dosti naprej rekli, da bi to gostili, in tam bi pa ta nov globalen sporazum sprejeli. Pripravlja se, težko bo, upam, da bo prišli, ne vemo pa, kaj bo čez dobrih 2 leti, se bo novembra, decembra 2015. Zdaj, vprašanje mogoče, komu ne zaupati za ljudi, človeka, kaj komu ne zaupa znanosti, kako jo pozna, ker je dostopna klimatskim skeptikom, kako jih imenujo, pa zanikovalcem klimatskim, to ni nič. Lobijem se trudijo predvsem proti temu, da bi kaj ukrepali, ker nekaterim bi to zmanjšalo dobiček, zaslužek sveda, če bi recimo manjše korine fosilnih goriv pomeni za državo opak manj prodaje nafte, za tiste, ki premog kopljajo, manj prodaje premoga in tako dalje, za avtomobilsko industrijo, ker je še ogromna večina na nafto, na benzin, tudi to bi vplivalo in se proti temu borijo. Ker čeprav, recimo Saudska Arabija, ki je nekaj časa najhujši borc, predvsem v temu blokirala, kjer se je dal doma marsikaj delajo, da bi se prilagodili na to, da bi diversificirali svoje gospodarstvo. Moja razen projekt, ki so jih pokazali, da človek ne bi verjel, da imajo nekaj tazga, ker tam pa nastopajo tako proti vsemu temu, sam stav, ne še, recimo pred leti že je bilo, so rekli, ampak počakamo, da bomo videli, da je to res, da so katastrofe, da je to bomo pol ukrepa, Eni ste rekli, da bomo raje prej, skratka, na vse načine se
gorijo. Kaj bomo? Potem so pa mediji, seveda, pa tisti, ki nastopijo v medijih, pa da se nam zna, da je Alkalaj, pa vsegi še drugi. Na eni strani tisti, ki propagirajo, ki zastopajo to, tudi ogromno nevladnikov je takih, da je to grožnja, katero se je treba spoprijeti, preprečiti, kolikor se da preprečiti, te negativne vplive. Na drugi strani pa tisti, ki pravi, ne, svoja histerija je to, nič ni res, to kadar je tako, da bomo videli, kaj je. Je pa za politike, ki sprejemajo sklepe, je pa problem seveda to, da imajo večinoma 4-letni mandat in eni so take, pa še reče, zanima, kaj bo takrat, pa ne bo več tam, me ne zanima, nekaj takih, ki noče sprejemati nepopularnih ukrepov in razne omejitve so vnovati nepopularne. Nekaj takih, ki balansirajo čisto enostavno, ker možnim tem, kaj se da, kaj je potrebno, kaj je nujno. Tako da stvar res ni enostavna za politike. Je pa nekaj, kar lahko pri tem pomaga, ozaveščanje ljudi, pa usmerjanje v tako vode, recimo zeleno gospodarstvo, ki tudi nova delovna mesta lahko prinaša, če to zastav prinese tudi čistejše okolje, čisto zdravje za vsega posebej pozitivno, lahko pa nekomu pa seveda ne pride prav, ker bomo zmanjšali snovek, bomo celo še naprej in tako dalje. Tako da stvar je zelo kompleksna, težka in bomo videli, kako bo šla naprej.